V današnjih novicah si poglejte. Koliko okuženih s koronavirusom je v jugovzhodni Sloveniji? V zdravstvenem domu Metlika jutri začenjajo izvajati nujno medicinsko pomoč. Med 30 vstopnimi točkami za jemanje brisov tudi zdravstveni dom Sevnica. Dobar večer. V Sloveniji je bilo do danes do 14. ure opravljenih 8730 testiranj na koronavirus, uradno število potrjenih pa je 286 primerov. Med drugim so okužbo potrdili tudi pri delavcu zunanjega podjetja, ki deluje na območju zapora Dob. Po besedah zdravstvenega ministra Tomaža Gantarja je sicer število okuženih vse petkrat više, kot kažejo uradni podatki. Kakšno je stanje okuženih po regijah in predvsem v jugovzhodni Sloveniji? Prek telefona se oglaša Marko Mesojedec. Po podatkih Nacionalnega inštituta za javno zdravje so do danes vsaj en primer okužbe COVID-19 zaznali že v 78 slovenskih občinah. Največ okuženih prihaja iz osrednje slovenske statistične regije, in sicer več kot 100. Na drugem mestu je jugovzhodna Slovenija z 51 okuženimi. Za primerjavo, minuli petek je bilo število okuženih na našem območju 31. Če pogledamo stanje po občinah, je največ odkritih primerov v Ljubljani, in sicer 71, sledi občina Šmarje pri Jelšah z 22, na tretjem mestu pa je Metlika, ki ima 21 obolelih za virusom. V Semiču je 6 okuženih, prav toliko tudi v Novem mestu, v Trebanski občini jih je 5, v Šmariški pa 4. Na območju Črnomlja so okuženi 3, po ena oseba pa še v Žužemberku, Dolenskih Toplicah in Brežicah. Slednji je tudi edini primer v Posavju. Med obolelimi jih je sicer največ v starostni skupini med 30 in 49 let, ena oseba pa je doslej nažalost umrla. Nadaljujemo v Metliki, kjer so zaradi izbruha okužbe s koronavirusom 6. marca zaprli zdravstveni dom, zaposlene, ki niso kazali znakov okužbe, pa poslali v samoizolacijo. Na podlagi uredbe Ministrstva za zdravje zdravstveni dom ostaja zaprt do 25. marca. Tamkajšnje zdravstveno osebje, ki je doslej za paciente izvajalo le vse administrativne zadeve, pa bo jutri začelo izvajati tudi nujno medicinsko pomoč. Jutri, to so zadnje informacije, naj bi odprli nujno medicinsko pomoč, nujno patronažno službo in pa reševalne prevoze, izključno za paciente, ki nimajo akutne okužbe dihal. Se pravi, tukaj bomo triažerali paciente in če pacient nima akutne okužbe dihal, bomo mi vstopili v sistem. Vkolikor pacient kaže kakršnokoli okužbo dihal, se oglasi telefonsko, nujno in obvezno, telefonsko osebnemu ali nadomestnemu zdravniku, kateri mu bo odredil nadaljno zdravljenje, postopke. V najslabšem primeru pa ga bo napotil v COVID ambulanto v Novo mesto, dodaja Vukšiničeva in poudarja. Okuženih pacijentov, bolnikov mi v Metliki pregledovali ne bomo. To so zadnje navodila Ministrstva za zdravje. Pregledujemo izključno pacijente, ki nimajo virusne okužbe dihal. Vsi pacienti z znaki akutne okužbe dihal se namreč smatrajo, da imajo lahko okužbo s koronavirusom. Zato naj, če kažejo takšne okužbe, obvezno pokličejo v zdravstveni dom. Zdravstveni dom Metlika lahko pokličejo na številko 07-369-1400 ali 07-369-1414. V primeru informacije vezane na koronavirus pa na mobilno številko 041-431-244. Vse telefonske številke so navedene tudi na spletni strani zdravstvenega doma Metlika, pravi direktorica. Sicer zadovoljna, ker so vsi zaposleni v zdravstvenem domu Metlika, ki so bili pred dvema dnevoma vnovič na testiranju, zdravi in pripravljeni, da pričnejo s delom. Smo zdravi, testiranje smo opravili, zdaj kaj pa to pomeni za naprej, ko bomo vstopili na delo na terenu, bomo pa videli. Nažalost ni nič sigurno. Zato Vukšiničeva poziva vse, da ostanemo strpni. Da spoštujemo preventivne ukrepe in vsekakor hišni red zdravstvenih ustanov.
12. marca je bila v Sloveniji razglašena epidemija koronavirusa in vzpostavljenih 16 vstopnih točk za jemanje brisov potencialno okuženih. Danes smo prišli v drugo fazo epidemije, kar pomeni vzpostavljanje dodatnih vstopnih točk in jih je zdaj skupaj v državi 30. Med njimi je zdravstveni dom Sevnica. Širša regija ima tako ob brežiški bolnišnici zdaj 2 vstopni točki. Vstopna točka pomeni ločen, varen način obravnave pacijentov in pravilen odvzem brisa, ki ga pa ne jemljajo tistim z blažjimi znaki okužbe. Vsi pacijenti z znaki akutne okužbe dihal se smatrajo, da imajo tako okužbo SARS-om, COVID-2 virusom. To je novo in to je zelo pomembno. Varna pot do vstopne točke je zelo dobro označena, ne bo pa postavljen posebni zabojnik. Imamo dovolj prostora, celo klet izpraznujemo, že danes imamo ločeno izolacija 1, izolacija 2. V prostorih fizioterapije bomo imeli za obravnavo odraslih in bomo lahko jih tudi stacionirali. Trenutno bi lahko v prostorih fizioterapije izolirali 15 ljudi. Izpraznujemo, v drugi fazi imamo novo tere prostore, garažne prostore, katere bomo izpraznili, namestili grelna telesa in pripravili se za najhujše. Veliko breme je tudi na patronažni službi, ki mora oskrbeti dojenčke do 1 meseca starosti in ženske nekaj tednov po porodu. Velik pritisk pa je tudi na kontinuirano zdravstveno nego, torej palijativna oskrba na domu. Vedeti morate, da bolnišnice so odpuščale in ti bolniki potrebujejo nadaljevanje zdravstvene nege na domu, to je oskrba ran, to je protibolečinske ambulante in še kaj. Zobozdravstvene ambulante ne delajo, za nujne primere se lahko pacienti iz Posavja obrnejo na dežurno ambulanto v Novem mestu in v Celju. V občini Šentjernej se, kot so nam sporočili, zavedajo resnosti širjanja koronavirusa po Sloveniji. Na občinski spletni strani in na oglasni deski občine redno objavljajo vse pomembne informacije za občane. Tudi v Šentjernejskem glasilu 26. tega meseca jih bodo občani lahko našli. Katere druge ukrepe so še sprejeli, pa z našo novinarko na telefonski zvezi Vesno Lakner-Sofrič. Od petka je na spletni strani telefonska številka, na katero lahko med 6 in 16 uro kličejo oboleli, ki so domači v skrbi in nimajo možnosti, da si zagotovijo oskrbo s hrano in z drugimi nujnimi stvarmi, kot so zdravila. Prav tako lahko to številko pokličejo občani, ki potrebujejo kakršnekoli informacije v zvezi s koronavirusom. Od izbruha okužb pri nas so se sicer že nekajkrat sestali predstavniki občine, civilne zaščite, gasilske zveze, policije in javnih zavodov, ki so preučili zdajšnje in začrtali nadaljne ukrepe. Pod županu funkcije župana Janez Elak se je posvetoval tudi župani sosednjih občin z novo izvoljenim županom Jožetom Simončičem. Med drugim so poskrbeli za nakup prve zaščitne opreme, masker, skožil in merilnikov temperature. Določili so tudi lokacijo štaba civilne zaščite Šentjerne, ki bo v kulturnem centru Primoža Trubarja. Sicer pa je pomemben podatek tudi ta, da pomoč družini na domu še naprej izvajajo nemoteno. Z območnega združenja Rdečega križa Novo mesto so sporočili, da imajo pakete s hrano, če bo treba oskrbeti kakšno družino in osebe, ki bodo v samoizolaciji. A na dežurni telefonski številki še ni bilo klicev za takšno pomoč. Morda še podatek, da bodo v občini novega župana Jožeta Simončiča predvidoma uradno imenovali na dopisni seji občinskega sveta, ki jo načrtujejo prihodnjo sredo. Kot nam je povedal, v občini uradno še nimajo potrjenega primera okužbe s koronavirusom. Se pa lahko to vsak zgodi, tako da mislim, da je vse relativno dobro pripravljeno, da steče, če je to potrebno. Jaz sem vesel, da so občani razglasitev epidemije sprejeli resno in odgovorno. To je res isto osnovno, ne, da se najprej držimo brez izjem navodil, tako državnih navodil kot navodil stroke.
in pa da ravnamo samo zaščitno, predvsem brez panike, brez strahu in mirno. Ne, to je osnovni pogoj. Javno življenje se je zmanjšalo na minimum, gospodarsko tudi se zmanjšuje. Drugače mislim, da je zelo pomembno, da se življenje normalno nadaljuje in predvsem mislim normalno v tej situaciji in da res smo tisti, ki so lahko doma ali pa kjer se že moramo dobivati ali pa se strankovati to delom res brez kontaktov in na nek varen način. Z Ministrstva za okolje in prostor osebam, ki imajo potrjeno okužbo oziroma so zaradi suma na okužbo s koronavirusom v domači oskrbi, svetujejo, da osebne odpadke, kot so uporabljeni robčki in rokavice iz lateksa, ter odpadke očiščanja prostorov, na primer krpe za enkratno uporabo, odložijo v plastično vrečko za odpadke in jo, ko je polna, tesno zavežejo. Nato naj jo namestijo v drugo plastično vrečko za odpadke in tudi to tesno zavežejo, ter jo ločeno hranijo vsaj 72 ur, preden jo odložijo v zunani zabojnik za mešane komunalne odpadke. Druge gospodinjske odpadke lahko odlagajo kot običajno. Sicer pa je danes poročil direktor komunale Novo mesto Gregor Klemenčič, odvoz odpadkov poteka nemoteno, ustavili pa so odvoz kosovnih odpadkov. Odprt je tudi zbirno reciklažni center, a so omejili dostop. Ekipe na terenu so zmanjšali na minimum, kar je nujno za delovanje sistemov. Zaposleni ob morebitnem stiku z občani uporabljajo zaščitna sredstva. Posebni ukrepi so tudi pri pogrebni službi, predvsem glede ravnanja s pokojniki, stika svojci in izvajanja pogrebov. Posebna navodila imajo tudi ob smrti okuženega z virusom. Pristojna dežurna zobozdravstvena ambulanta za vse paciente, tako tiste, ki imajo znake okužbe dihal ali pa so bili v stiku z obolelimi in za zdrave paciente, ki potrebujejo nujno zobozdravstveno pomoč, je v zdravstvenem domu Novo mesto. Telefonska številka za obvezno predhodno najavo je 07 39 16 871, na kateri dobite podrobnejše informacije o delovnem času in terminu obiska. Zaradi širjenja koronavirusa se tudi v bankah z različnimi ukrepi prilagajajo novim razmeram, da bi zajezili število okužb. V ta namen je NLB danes zaprla nekatere poslovalnice v jugovzhodni Sloveniji, in sicer v Straži, Krškem in na Mirni. Od polnoči so začasno prenehali obratovati nekateri obmejni prehodi med Slovenijo in Hrvaško. Gre za nujen ukrep v dogovoru sosednjih držav in služi preprečevanju širjenja koronavirusa. Tako do nadaljnega ne bo možno prečkati meje v Sodevcih, Žuničih, na Krsincu, Krmačini, Radovici, Planini v Podbočju, na Rakovcu, Stari vasi Bizeljsko in Novi vasi ob Sotli. Potniki, ki nameravajo prestopati mejo med Slovenijo in Hrvaško na območju novomeške policijske uprave, lahko uporabljajo mejne prehode Obrežje, Slovenska vas, Rigonce, Orešje, Metlika in Vinica. Novomeški CGP obvešča, da do 26. marca velja popolna zapora lokalne ceste Dolenje Maharovec, Gorenja Gomila, Draga v Dolenje Maharovcu pri Šentjerneju zaradi asfaltiranja nove deviacije lokalne ceste. O popolni zapori bo obvoz zagotovljen. Promet po regionalni cesti Novo mesto Kostanjevica na Krki bo na območju Maharovca potekal izmenično enosmerno. Prosijo za upoštevanje cestno-prometne signalizacije. Po svetu uvajajo različne ukrepe za zajezitev koronavirusa, ljudje pa se na epidemijo odzivamo različno. Nekaj pa je skupno vsem. Nič več ne bo tako, kot je bilo. Iz uredništva Novic Leše hvala za pozornost, pazite nase in ostanite zdravi.